Hvaležno pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Danes boste spoznali žensko z izjemno življenjsko zgodbo. No, to, da je bila njena diagnoza rak, tega je zdaj minilo že kar nekaj časa. Ampak zanimivo je vsekakor dejstvo, kako je ob tej diagnozi, ko je seveda dobila dve možnosti, se pravi operacija in kemoterapija, brskala naprej, začela verjeti vase in preuredila celo svoje življenje. Spoznali bomo njeno življenjsko zgodbo in jo seveda tudi konkretno povprašali o določenih stvarih, ki vas prav gotovo zanimajo. Lepo pozdravljenja in dobrodošla, izvoli. Seveda, hvala lepa. Danes pa pisateljica, ne? To moramo tudi poudariti, ne? Ker zanimivo, kaj tašna izkušnja lahko človeku prinese na življenjsko pot. Zagotovo. Najprej hvala lepa za tako čudovito napoved. Res skoraj da že pisateljica, ker nastaja tudi že tretja knjiga, vendar ja, pišem. Vse dobro je treba napisati, ker izgovorjeno enostavno odide, ne? Splahni. In tista zapisana beseda pa res ostane. Bodiva zelo konkretni in tudi moje prvo vprašanje bo zelo konkretno. Ali je mogoče, da ob diagnozi rak se pozdravimo brez kemije, brez kemoterapije in brez agresivnih operacij? Kratek odgovor, ja. Je možno? Ja. Ok, odlično. Pa začniva na začetku. Zelo mi je všeč, v knjigi povezuješ in pravzaprav gledaš na človeka zelo celostno. Kakšni ljudje so ponavadi tisti, ki si pridobijo to diagnozo raka v svojem življenju? Tisti ljudje, ki dejansko zbolijo, bom rekla, so zelo zagrenjeni. Zagrenjeni, ne pogledajo vase, ne pogledajo svojo notranjost, ne pogledajo svoje življenje. Živijo dejansko ves čas v nekem pričakovanju za še več. V stresu imeti dober avto, imeti veliko denarja, pozabijo pa se vrniti k naravi in vrniti k sebi samemu. Kajti vem, da je to zagotovo tako, saj sem dala to preizkušnjo in sem se resnično morala dati obrniti na glavo, če sem takrat hodila po nogah in mi je uspelo, zato sem tudi rekla, da smo uspeh našega življenja mi sami, ker sem to dokazala. Prav zares. Iskrene čestitke. Obstaja ogromno definicij o tem, kaj bolezen pravzaprav je, ampak mene zanima tvoja definicija. Bolezen je stanje, kadar dejansko umiraš v svoji notranjosti, stanje, ko pozabiš nase, stanje, ko se enostavno nimaš več rad. Je bolezen potem takem budnica? Absolutno. Verjetno moraš zboleti, da te res udari nekaj močnega po glavi, ne samo en cigliček, majhen cigliček, ampak cela stavba, da začneš drugače razmišljati. Bom rekla, pri meni je bilo tako. Ali je pri mnogih tako, ne morem trditi, kajti kadar se srečujem z bolniki, ki imajo takšno težavo, skoraj ne verjamejo, da je drugačna pot boljša in bolj zdrava. Kar me žalosti. Ampak to je verjetno tudi življenjsko poslanstvo, ne? A seveda, absolutno. Kadar se posvetiš sebi in svoji notranjosti, zagotovo moraš najprej sebe vprašati, zakaj sem na tem svetu in kaj je moje poslanstvo, zaradi česa sem tukaj. Prej si omenila, kakšni ljudje ponavadi zbolijo z rakom, ne? Verjetno si tudi sebe našla v vseh tem opisih, recimo, ki si jih podala, ne? Potem si pa zvedla za to diagnozo. Kako si se počutila takrat? Kako si se počutila ob tem, ko so ti zdravniki ponudili, ok, operacija ali pa kemoterapija oziroma oboje? Dejala sem si, da tega ne bom ponavljala, da se ne želim tega več spominjati, vendar me dejansko to tudi spremlja vsakokrat, ker mi to vprašanje tudi postavijo. Kako sem se počutila? Počutila sem se grozno izgubljeno, samo na tem svetu. Takrat, ko sem res dobila tisti bel papir v roke, kjer je pisalo karcinom, niti vedela nisem, kaj to pomeni, tako sem bila zmedena. Zdravnik je sedel zraven mene in me malo čudno gledal, a res ne razumete, kaj to pomeni. Na kar sem rekla, ne, kaj pa je to? Zato, ker se mi ni dozdevalo, da bi resnično jaz pa res bila na tem mestu, da sem dobila to diagnozo. In sedela sem 7 ur v tisti bolnišnici, se nisem mogla premakniti in sem se dejansko najprej začela sama sebi smiliti, potem pa sem rekla, moje življenje nekako bo morala skozi to, pa če tudi
preko kemoterapije ozdraveti ali obsevanj. Ampak imela sem srečo nekoga, angela nad menoj, ob meni, ki me je takrat spoznal z drugimi metodami in sem se temu odrekla. Imela sem pa časa samo 3 dni. Samo 3 dni. Samo ampak 3 dni. V 3 dneh se lahko marsikaj zgodi. Absolutno. In želim povedati, da sem šla k zdravniku v bolnišnico, to je bilo seveda v Celovcu, in jih prosila, naj mi dajo vse moje papirje, ker jaz pa bi želela nekaj drugega preizkusiti in da če se mi v 3 mesecih stanje poslabša, ali lahko pridem nazaj, pa so rekli, seveda lahko pridete nazaj. Ampak te papirje mi niso dali prav, bom rekla, rade volje. Ne, takrat sem spoznala, da kemoterapija dejansko ni to, da te reši iz vsega, kar pač ti povedo. Zelo zanimivo. Zanimiv mi je tudi odstavek v knjigi, kjer pravzaprav deliš svoj pogled o kemoterapiji. Sama si verjetno začela, mislim, jaz verjamem raziskovalcem, pa novinarjem, pa vsem, ampak tako kot človek ne študira sam takrat, ko je v tej situaciji, tukaj ne mora noben novinar naštudirati stvari. Zato te sprašujem po tvoji definiciji in po vsem tem, kaj ti danes si izjemna, žareča, svetla oseba Hvala. Z tistim ta pravim življenjskim poslanstvom, pa taka izkušnja je seveda za tabo. Kakšen je pa tvoj pogled danes, recimo, o sami kemoterapiji? Kaj se ljudje rečejo, ja, se sprejemamo druge možnosti, ampak ko so sami postavljeni pred belo haljo, ki jim reče kemoterapija, pa mogoče tudi ta bela halja ne bi sama tako ravnala v temu, ne? Je pa mogoče drugačna situacija. Kakšen je pogled na kemoterapijo? Absolutno. Takrat si je vzel šef te klinike v Klagenfurtu zame čas in mi je na monitorju vse pokazal, kaj bi se z mojim telesom zgodilo. Tega sem se absolutno zelo prestrašila, najbolj pa sem se bala, da bi izgubila moje lase. Aha. Ne? In potem, da bi postala grda. Ne, tega mi je bilo grozno strah, pa predvsem bolečin. Bojim se vsakega pika igel, vendar strah me je bilo, da mi bodo odpovedala jetra, da se mi bodo začele sušiti ledvice, pa mehur, pa ne bom imela več občutka za lulanje in kakanje, kajti na vse to me je seveda opozoril ta zdravnik, kaj vse me čaka. In takrat je bila volja še močnejša, da bi začela seveda z nečim drugim, če je to možno, ker takrat tega nisem vedela. In vzela vso možno to literaturo in se soočila s tem gospodom Walterom, ki mi je rešil življenje in me postavil pred televizor, kjer mi je pokazal vso metodo, kaj počne v Gersonovi kliniki v Mehiki, ker je ta gospod bil sam tam. In potem sem skočila do plafona in sem rekla, če je to, potem pa bom ozdravela in živela naprej srečno, zdravo, in brez kemije. In res je tako, ne? In res je tako. In res je tako. Nisem mogla verjeti, malo me je res bilo strah, čeprav sem delala na tem, veliko sem meditirala in se učila, naj me ničesar več v življenju ne bo strah. Pa me je vendar bilo vse te prve tri mesece grozno strah, kako bom pa to doživela, če le izvidi ne bodo dobri. Ne? In ko sem šla na to kontrolo in dobila izvide v roke, je bila zdravnica pred menoj zelo resna, ne, strogo se je držala s pogledom navzdol, sem rekla tak. Mene črvičilo v trebuščko, kaj pa zdaj bo, na kar ni mogla več smeha zadržati, pa je rekla, se boljše ne more biti kot je. Od krvi do vseh izvidov, nikjer ničesar ni, vi ste zdravi, popolnoma ste zdravi in to je čudovito. In zdaj je seveda to že ohoho, ne, časa in kadarkoli obiskujem te preglede, ker brez medicinskih teh pač ne gre pri pomočkov, da nam pokažejo izvide, sem vedno srečna in zadovoljna in ja, tako živim naprej. Živimo v času, kjer marsikateri zdravnik celo vrne svojo zdravniško licenco sam od sebe, ker vidi, da nekatere stvari pač enostavno ne delujejo več. No, Sonja, ti si pa oseba, ki je glihkar, ne, ravno izdala tudi čudovito knjigo Uspeh našega življenja smo mi sami. Kaj je ključnega pri temu, da premagaš oziroma sprejmeš oziroma mogoče ja, sprejmeš to opozorilo budnico, kot je bolezen rak? Kaj je ključno pri temu zdravljenju, recimo? Ključno pri temu zdravljenju je samo eno. Moraš se imeti resnično, resnično rad. Moraš se vprašati, zakaj sem na tem svetu. Ali želim živeti, ali želim živeti zdravo, kvalitetno, kakovostno, ali pa želim ves čas starnati,
se na nekoga osloniti, ne, in mu reči, ti pa mi pomaga zdravnik z eno tabletko, kakorkoli že, moraš se imeti rad. Moraš spoznati, kaj je tvoje poslanstvo. Ali želiš delovati še dobro? Pred očmi sem imela svoje dve deklici, svoje dve hčeri, ki sta sicer že odrasli, ena nekaj čez 30, ta mlajša 21 in seveda moja vnukinja. Moja tri dekleta so mi dale en pogum, en pogon, eno moč, kjer sem rekla, vredno je živeti in se imeti rad, biti zdrav, ljubiti vse okoli sebe, biti dober, prinašati dobro delo še na druge. To. To je to. No, v tej knjigi lahko vidim tudi metode za reševanje problemov. Zdaj, verjetno je prvi korak to, da pač sprejmemo probleme, ker pač vsi imamo kakšne probleme, vse to pa danes nima kakih problemov. Ne? Kakšna je bila tvoja ta metoda, tist, kar ti je mogoče najbolj služilo pri vsem tem, pri vse te izkušnji mogoče? Ko sem začela pisati to knjigo, Uspeh našega življenja smo mi sami, sem po noči vstajala, kaj ti vemo sami, da je najboljše spanje do 12. ure, ne, takrat nabiraš energijo, potem pa si mogoče že ustvarjalen in ko ti klikne nekaj v možganih, da se moraš ostati, pač ostani, ne, in delaj nekaj. Jaz sem pisala in pisala in z mojega peresa je kar, bom rekla, ne, ker imam ročno napisano to knjigo tudi, teklo in teklo in teklo. Pogum je bil tisti, ne, s katerim sem se soočala in si rekla, ne, pogum me mora gnati naprej, da bom lahko prenesla vse te moje misli, vse te moje besede za naprej. Moje knjige ne poznam na pamet, ker sem pisala in pisala in pisala. Vedno rečem komu, preberite jo, boste videli. Tudi ko pridete na kakšno mojo predavanje, kadar želim povedati nekomu, najdi se, rečem, preberite si mojo knjigo, zato ker svojih besed nikoli ne ponovim. In imaš nek motivator, ki te žene naprej, da narediš prvič zase nekaj dobrega in potem tudi za tistega, ki je v stiski. No, tukaj med metodami za reševanje problemov je tudi en nasvet, ne poskušajte na silo priti do odgovora. Ne? Ljudje smo zelo nepotrpežljivi, nepotrpežljiva bitja, jaz sem zelo nepotrpežljiv človek, ne? In, vse na hitro. Ja, ne, vse na hitro, tako je zdaj, ja pa včeraj, ja pa halo, ne? Potrpežljivost? Absolutno. Tudi, kadar se ti kdaj na cesti mudi, ne hiti, ne, prišel boš pravočasno, če se ti mudi, počakaj. Vredno se je tega držati. Biti potrpežljiv. Mi bi želeli, tako kot sem prej razmišljala, 10 ljudi z enako diagnozo. Pridejo k zdravniku, od zdravnika zahtevajo zdravilo, tabletko, vsi bi radi naenkrat ozdraveli. Vsak človek je individum, vsak drugače sprejema. Tudi v telo vnašamo leta in leta, nesnago, nepravilno se prehranjujemo, ne gibamo se, ne spimo. Ali smo večno v stresu. To se nabira. Potem pa bi mi bili radi v enem dnevu, v treh dneh ali pa v enem tednu zdravi. To ne gre. To ne Moraš gre. Biti potrpežljiv. Koliko časa si ti potrebovala do teh najlepših izvidov, da boljš ne bi mogli biti? Eno leto. Eno leto? Absolutno. Eno leto. Eno leto dela na sebi, ampak res strajnega, discipliniranega, z voljo. Če tudi je deževalo, sem šla teč. Je bil sneg, sem šla na mojo piramido v Mariboru. Kadar me ni bilo v Mariboru, torej v Sloveniji, sem pa šla v kakšen gost ali pa okoli jezera ali pa ob morju. Poleti sem preživela 3 mesece pri mojih hčeri v Antaliji ob morju in takrat sem cvetela. Upati si je treba, imeti pogum. Pela sem pred 1000 ljudmi. Prej si nisem upala nikoli zapeti kakšne pesmi, tokrat pa celo v italijanščini. Vse se da, ne? Ker je bolje, je tudi pot in pot do zdravja. Seveda. Ali obstajajo neozdravljive bolezni, po tvojem mnenju? Temu bi rekla, da ne. Poglejte živali, vrnite se v živalski svet, k naravi, kako si pomagajo. Za vsako bolezen raste rožica nekje in zagotovo jo vsak najde.
Je pa res, da kadar pozabimo nase, kadar jemljemo nešteto nekaterih strupov v svoje telo in jih tudi vnašamo in se nimamo radi, je lahko kdaj prepozno. Prepozno, da bi stopili na pot k naravi, k samemu sebi, k alternativni medicini. Vse, če pogledamo nazaj, ne, Kitajce sicer danes jemljemo kot prodajalce slabe robe, kar je nažalost morda res, ampak tisočletja nazaj, pa indijska zadeva, ne, tisočletja nazaj joga, delati na sebi, biti miren, tega se je treba naučiti in prideš do zdravja, absolutno. Mnogo si raziskovala o različnih načinih zdravljenja, taktičnih in drugačnih, no mi pa smo pred nekaj dnevi na 3x2nive klepet ob kavi.si objavili tudi zanimiv članek, ki je dosegel zelo velik odziv in sicer 30 let skrito zdravilo proti raku in sicer vitamin B17. Verjetno si tudi sama o njemu kar precej raziskovala, govorimo recimo o B17, se pravi o olju mareličnih jedrc. Ti je znano? A seveda, se to ves čas tudi konzumiram sama, ne, ali v smutijih, ali kakorkoli že. Ne, še vedno se držim Gersonove metode, kajti vedeti je potrebno, kadar DNK celica zapiše tudi rakasto celico, da naj se ne bi vrnil nazaj k starim navadam prehranjevanja. Predvsem vemo, da je meso, živalske beljakovine so največja hrana za rakaste celice. Držati se tega, absolutno. B17, absolutno. Jedrca so moj spremljevalec. Odlično. No, pred, ravno mislim, da ta vikend pa sem zapisala tudi en članek o tem, kako zdravniki vračajo svoje licence, zdravniške licence in vedno več govorijo o drugih različnih metodah, ki nas pripeljajo do zdravja. Hkrati pa tudi kašni, ne, zdravniki, ki pravzaprav opravljajo svoj poklic, niso pa zato poklicani, kar pomeni, da se hitro prodajo kašni farmaciji, ki ponuja, ne vem, neke take in drugačne opcije. Glede na to, da se nate obrnejo marsikateri ljudje, ki so tudi sami imeli podobno izkušnjo ali pa so ravno zdaj v tej bitki ali kakorkoli pa že, kakšno je stanje pri zdravnikih, pa kar se tiče kemoterapije pa operacije? A to predstavijo kot to je edina možnost ali so že bolj, ne, je v Sloveniji že mečken, ne, mogoče bolj zrahljano to vse skupaj, da rečejo, glejte, pa mogoče še lahko tudi kaj drugega, ali je to še vedno strogo? Bom rekla, morda sem imela srečo, ne vem, vendar se tudi z našimi zdravniki da pogovarjati. Se da. Absolutno. Niso vsi za to, jih je pa mogoče, bom rekla, vedno več. Spoznala sem eno študentko medicine, ki pravzaprav niha še med tem, ne, konvencionalna alternativna medicina, vendar je obiskala z menoj v Avstriji eno inštitucijo alternativcev in takrat je videla še drugo plat. Dejansko je potem rekla, ja, to je pa nekaj, kar bi lahko tudi jaz uporabila pri dopolnitvi do ozdravitve. Ja, se da z našimi zdravniki tudi pogovarjati. Odlično. In to je dobra novica, kaj ti tudi v oddaji Klepet ob kavi lahko vedno bolj pogosto srečujete doktorje medicine in strokovnjake na različnih drugih področjih, ki obvladajo to anatomijo človeka na fizični ravni, pa tudi energijsko anatomijo, ki je tako zelo pomembna. Absolutno. Iskrene čestitke in hvala, da si. Ja, hvala. Hvala, da si. In da hvala si pripravljen enako nadeliti to zgodbo in vse te izkušnje, ker so prav zares dragoceni. Lahko eno knjižico podarimo preko Facebooka? Lahko, seveda. Seveda. Super, odlično. Tako da, evo, hitro na družabno omrežje nekoga bomo našli. In že pri prvi knjigi, ki jo imam tudi tukaj, aha, ja, evo, Moja diagnoza rak, smo tudi nekomu podarili in v prave roke je prišla in verjamem, da bo tudi, da bo tudi tokrat tema. Hvala lepa. Hvala. Jaz lahko rečem, Jasmina, samo to, da želim, da bi veliko več mladih bilo, ki bi temu prisluhnili, da se vrnejo k naravi, da ne uživajo in ne dajo svoja telesa, se veste, hitro pripravljena hrana, ne, kot je danes, vse posod na vsakem vogalu, da pomislijo, da je to njihovo življenje na tej obli, naše življenje, da je eno in edino. Tam od zgore se še nihče ni vrnil.
da bi nam povedal, kako je. Najlepša hvala za tele misli. Evo, slišali ste, zapišite si, pa večkrat si preberte. Naj vam bo svet lep na trikadvonjive klepetobkavi.si, pa torej že danes lahko najdete številne različne prispevke, tašne, ki vam bodo mogoče mečkano tudi odprli oči. Ostanite odprti, to je vse, kar pričakujemo od vas. Naj vam bo svet lep. Hvala, Sonja.